Ja, tu je težko opisati od nezadovoljstva, od žalosti, občutek manj vrednosti. Ja, najprej pride tisti šok, prvi šok, predvsem se prestrašiš, kako boš živel naprej, kako bo šlo. Jaz sem bila blokirana dosti časa, to sem premlevala, zakaj, zakaj jaz, za, ne vem. Ko dobiš odpoved v službi, je šok. V bistvu res šok in rabiš nekaj časa, da se najdeš. Vsi tiste, ko sem prej z njimi delala, so zaposlene, ne? In to me najbolj boli, ko so me nekako, ne vem, pozabili, ne? Da bi kateri me poklical, čuj ti, pridi na eno kavico. Nikoli. Sporočilo brezposelnim. Ta je dobra. Ta je dobra. Ta je dobra. Ja, rekel bi, da je brezposelnost je mogoče sodobna oblika ekskomunikacije, ko smo jo poznali v srednjem veku. In bistveno je to, da vsak človek sam pri sebi poišče svoje potenciale, da poišče svojo notranjo energijo. Sem delala na Primorju 30 let in zdaj Primorje, kot vemo, je šlo v stečaj. Tako da smo vsi zdaj na zavodu. Moji načrti so to, da zdaj, ko sem brezposelna, da vse, kar znam in kar me je moja mama naučila, da bi to spravila v denar. Ker to je največji problem brezposelnih ljudi. Treba je vedeti, da ciljna skupina brezposelnih ni neka homogena skupina, pač pa se notranje diferencira. Tudi mi pač imamo to odgovornost kot stroka, da bi razvili nove izobraževalne programe za brezposelne, pa je treba to razvojno naravnanost prenesti na regionalno raven v izobraževalne organizacije, ki najbolj poznajo kontekst, najbolj poznajo svoje ljudi v okolju, tudi razvojne usmeritve svojih regij. Da je v Sloveniji pravzaprav premaj razvitih programov neformalnega izobraževanja odraslih, ki ne bi podpirali zdaj bodi si, bomo rekli, znanja na podeželji, razvoj podjetništva, skrb za ranljive ciljne skupine odraslih, ki na nek način težje vstopajo v sfero dela. Nov razvojni projekt je bil namenjen prav temu, da bi skupaj z izvajalskimi organizacijami razvili nove izobraževalne programe za brezposelne. V projekt sta se vključili dve ministrstvi. Najprej Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, ki je podprlo že evalvacijsko študijo, potem pa tudi razvojno nalogo. No, kasneje, v fazi, ko smo iskali načine, kako programe pilotno preizkusiti v praksi, pa je v to skupno delo vstopilo tudi Ministrstvo za izobraževanje, znanost, kulturo in sport. Zdaj, tretji akter na nacionalni ravni pa smo bili mi, Andragoški center Slovenije, ki pa je tukaj predvsem opravljal neko koordinatorsko vlogo med financerji, med izvajalci in seveda neke strokovne usmeritve damo, da nudimo svetovanje in vodimo izobraževalne organizacije pri razvoju teh izobraževalnih programov. Da je vsaka izobraževalna organizacija za svoj primer najprej opravila neko celovito analizo potreb, so identificirale to ciljno skupino in izluščile pač njene bistvene značilnosti in vsebinska področja, za katere so potem razvijale izobraževalne programe.
specifika Pomurja je v tem, da veliko število ljudi tukaj, ki so brezposelni, so v bistvu teže zaposljivi ali pa dolgotrajno brezposelni. Recimo, ko je še Mura na veliko zaposlovala, so šli na mesto v šole delati v Muro, ker je bila zelo dobra plača. Tako da neke motivacije za izobraževanje med ljudmi v preteklosti verjetno ni bilo. Karakteristike naše ciljne skupine so v bistvu te, da so to ženske, starejše ženske, smo imeli v prvem planu z znanjem šivanja. Ker smo program začeli razvijati v obdobju stečaja Mure, je bilo na trgu delovne sile največ brezposelnih žensk z ravno temi karakteristikami. Pomemben vidik je bil seveda sodelovanje z lokalnim okoljem oziroma z interesnimi združenji, ki karkoli lahko pripomorejo k samemu razvoju programa. Mi v regionalnem razvojnem programu želimo socialno podjetništvo in spodbujanje razvoja nevladnih organizacij dati mesto pametne specializacije regije, ne? In tudi zaradi nekaterih posebnih danosti regije. Ves čas smo strmeli k temu, da udeleženkam ponudimo nekaj, kar bodo potem v nadaljevanju lahko tudi v svojem življenju uporabile. Temeljni cilj tega izobraževalnega programa je, da se ženske usposobijo za izdelovanje tekstilnih izdelkov z elementi kulturne dediščine in da so jih sposobne prodajati na trgu. To so bile večinoma gospe, ki so izgubile delo v Muri kot šivilje in so na zavodu tudi vztrajno zatrjevale, da šivale pa več nikoli ne bodo, ker imajo zadosti šivanja. Kot mentorica sem predstavila nekaj teoretičnih izhodišč, kaj so elementi kulturne dediščine v Pomurju, potem na kak način se kulturna dediščina predstavlja v sodobnem svetu. In to so bili recimo pisanice, vzorci na pisanico, potem kamniti obodi okoli vrat, potem kakšne izrezljane podobe oziroma vzorci na mizah po stole. So res dojele to, kar smo jim pripovedovali. To tradicijo sem prenesla vezenje, ročno vezenje, našivavanje. Dobesedno sem prenesla motive iz pisanic. In s to izkušnjo, da je to šivanje lahko tudi nekaj drugega, kar je cenjeno, je verjetno zelo dobra izkušnja za te gospe. Na tem izobraževanju sem bila tudi seznanjena z poslovanjem kakšne firmice ali pa SP ali pa kaj takšnega. Ne, to nas je tudi vse zanimalo, kako bi bilo možno, ampak je res povezano vse s finančnimi sredstvi. Tukaj mogoče je bilo podano vse, kar je potrebno, ampak ni doprineslo še tistega rezultata, ki smo ga nekako euforično mogoče pričakovali, da ne prihod v samozaposlitev. Jaz mislim, da je samozaposlitev prevelik zalogaj v začetku, ker je veliko izkušenj, da pač se ljudje samozaposlijo, potem ostanejo sami in se ne znajdejo z vsemi problemi, ki jih pač podjetništvo danes prinaša. Menim, da bi bilo zelo ugodno oziroma verjetno najboljše zaenkrat, če bi se ženske z tem znanjem povezale v neko vrsto socialnega podjetja. Program, ki ga izvaja Ljudska univerza Murska Sobota, izkorišča tiste notranje potencijale, ki jih regija ima. Se ukvarja z tradicionalnimi proizvodi, ki jih daje v neki novi preobliki. Nanaša se na eno od ključnih prednosti, če hočete, in to je večja brezposelnost prav v tem segmentu oseb, ki imajo ta znanja in te veščine. Danosti v regiji so, ampak treba jih spakirati na višji nivo in jih potem pravilno prezentirati. Ko je pa bila na koncu razstava v pokrajinski knjižnici, tisto je pa bil vrhunec vsega tega. No, pa še en mali filmček so nam naredili, ker je tudi na YouTube, pa ne vem, kaj še vse. Pa lokalna televizija nas je snemala, pa to kar tako sem bila malo medijska zvezda.
Pa ne, s tem programom sem dosta stran bi bila, ne, bi se, in je to všeč, kaj delam. In se stopnjujejo naročila in imam to zdaj namen razvijati naprej in v tem delati. Bela krajina je zdaj med regijami, ki imamo najvišjo stopnjo brezposelnosti. Pri nas mislim, da se pozna ugašanje prejšnjega Danfosa, sedanjega Svekopa. Skoraj polovica vseh brezposelnih iskalcev zaposlitve imajo osnovno šolo ali pa še tega ne. Okolje je bilo živo, ljudje so bili zadovoljni, sedaj pa je to nekako kar pretreslo ta naš prostor. Od januarja letos sem ostala brez službe in enostavno sem iskala eno rešitev, da si zapolnim dneve in sem se nekako našla v tem delu za starejšimi. Program družavništva je odgovor na razvojne trende v okolju, ne samo v našem okolju, ampak nasploh v Evropi. Naša analiza je pokazala, da ne samo med brezposelnimi prevladujejo osebe starejše od 50 let, ampak tudi v populaciji prevladujejo osebe nad 60 oziroma 70 let starosti. Mi moški radi poslušamo kakšne lepe pesmi, sicer pa imamo eno gospo, ki zelo rada poje. To je pa tista gospa. Taki špil. Ona je. Ej, Loparčeva, bote kaj zapopevali? Ajde, dejte eno. Podrožna to planino, grabila je seno. Od veselja in radosti si je pela pesmico. Uporabnik ima pravico do zdravstvene nege, do rehabilitacije v institucionalnem varstvu in tudi doma. Glejte, doma se te storitve izvajajo v zelo, zelo majhnem odstotku v državi Sloveniji. Do tega programa sem prišla preko lokalnega časopisa Belokranjec. Ko smo januarja se prijavili na Zavod za zaposlovanje, ne, mi je potem svetovalec na Zavodu predlagal, če bi obiskovala katere tečaje na ZIK-u Črnomlju. Sem sprva mislila, ne vem kako, nisem si sploh predstavila, kaj bi to bilo, ne. Družabnik starejših v bistvu mora poskrbeti, da življenje starejšega teče normalno, da je vključen v aktivno življenje zunaj. Ne povejte mi še kakšno pesmico od vašega brata. Se spomnite, kaj je? Ko bo prezvodil za pil, bo po žalosti omedljal. Bolj kot bombončev sem te razimil. Dobro, ne? To so ljudje polni enih izkušenj na svetu. Radi imajo varnost. Orožje pa prekupiti, za več tehnike narediti. Atomske bombe pa nagmahosti. Ker oni enkrat začutijo, da si ti, da ti lahko zaupajo, so zadovoljni, srečni. Temeljni cilj izobraževalnega programa je bil usposobiti brezposelne osebe za upravljanje storitev družabništva za starejše osebe, poleg tega pa tudi jim dati znanje z področja podjetništva. Program je naravnan celovito, zelo široko, z različnimi vsebinami. V programu sem predstavila način aktivnega gibanja pri starejših, katere aktivnosti recimo so za starejše dobre. Sem sodelovala kot
delovna terapevtka in sicer sem udeleženkam govorila o družabnih igrah, o vadbi spomina, kreativnosti in pa ročnih spretnostih. Glavne ovire so zagotovo v tem, da je kupna moč v Beli krajini nizka, torej tudi če potrebe obstajajo in zagotovo obstajajo pri uporabnikih, ti vsi uporabniki te storitve ne bodo mogli privoščiti oziroma na nek način kupiti. Za samo zaposlitev, ne vem, zdi se mi trenutno, da je situacija zelo težka v celi Sloveniji, ne samo v Beli krajini. Moram priznati, da je pri današnji situaciji, ko posla resnično manj, pa še to finančna nedisciplina, ko je številka ena problem v naši Sloveniji, da občudujem vse ljudi, ko se spravijo v ta korak, ker danes začeti s poslom res ni lahko. V prihodnosti pa mogoče bo kakšna priložnost, da se zaposlim v tem. Žabništvo kot program ne ponuja nekega formalnega znanja ali po domače povedano papirja, s katerim bi ti udeleženci lahko stopali na trg dela. Ampak to ne pomeni, da izvajalci z poklicno šolo ne bi mogli neposredno te storitve opravljati. One bi bile rade družabnice, zelo jih zanima to področje, ampak ne toliko kot samostojne podjetnice, rajši bi se zaposlile pri nekem delodajalcu. Zdaj že obiskujem ta družabnik že skoraj 10 mesecev. Mes sem pa še začela kot prostovoljka delati v domu počitka v Metliki. Velikokrat bi bila lažja pot na trg dela, če bi se imeli priložnost predstaviti, pokazati, si pridobiti nove izkušnje. Pomeni mogoče, da samo za vodenje potrebujejo nekega zunanjega sodelavca v tem delu strokovnega dela. No, v teku usposabljanja so se še dodatno 3 udeleženke zaposlile in ena izključno zaradi tega, ker se je vključila v program Družabnik, opravljala je delovno prakso v Domu starejših občanov v Metliki in se tudi tam kot prostovoljka še dodatno usposabljala in danes dobila zaposlitev. Trenutno je na našem področju cirka 5500 brezposelnih. Seveda tukaj izstopa Urad za delo Ajdovščina, kjer ima 1550 brezposelnih oseb. Zdaj, v kratkem sajtu računajte, v 2 letih je propadlo Primorje, Fruktal odpušča, je Mlinotest bo zdaj problematičen, Lipa je šla, Kovinska je šla, Tekstina je šla. Služb praktično ni, sploh tlele, ne, na Vipavskem. Je pa ogromno dela. Priložnosti so. Jaz osebno vidim velike priložnosti v razvoju turizma, prav turizma. Nekateri intenzivno razmišljajo o samozaposlitvah, a ne? Druga stvar so tudi trenutno, bom rekla, javna dela, ki jih imamo kar nekaj. Drugače pa možnost tudi, ker smo pač na kmetijskem področju, možnost kmetovanja. V bistvu je bila ena predstavitev teh neformalnih izobraževanj v Gorici. Jaz sem šla tja pred občino Nova Gorica, eno zgibanko dobila in stopila v kontakt. To je zelo širok, ustvarjalno nastavljen izobraževalni program, ki naj bi brezposelne osebe opolnomočil za oblikovanje lastne poslovne ideje na podlagi možnosti, ki jih imajo v lokalnem okolju. Vsak udeleženc izobraževanja izbere tisto, kar je njemu bliže. Po druge strani je pa tudi en skupen cilj imajo vsi, ne? Prodati storitev oziroma izdelek na turističnem trgu in pa tudi domačem trgu, ne? Zelišča in začimbe none mije. Prvi modul smo namenili oblikovanju lastne poslovne ideje. Imam en kos zemlje in s tizha kosa zemlje bi rada naredila zeliščni vrt. Predvsem bi rada, ker se 16 let ukvarjam s keramiko, to zadevo malček spravila v promet. Zdaj, ker je pač taka situacija, ko je, rabim tudi kakšen sodek.
Moji načrti so predvsem oživitev ponovna kmetije, ki je, za katero do zdaj nismo imeli dosti časa, ker smo bili si zaposleni. Je pa v načrtu oziroma so naše želje tudi, da bi organizirali kakšne degustacije oziroma da bi ponudili ta prostor tudi za kakšne take enogastronomske dogodke. V drugem modelu smo rekli, da bomo dali poudarek na mreženju, ker danes, če se ne povezuje, med seboj ne more uspeti. Tretji modul je bil poudarek na samem izdelku. Tukaj je bilo precej individualnega dela, ker vsak posameznik znotraj skupine je imel različno poslovno idejo, različen izdelek oziroma storitev, ki so jo hoteli tržiti. Na naši kmetiji je en star bunker. In to sem mislila, da so živit v kombinaciji mogoče s kakšnimi kulturnimi dogodki, razstavami, izobraževanjem otrok. Jaz recimo pridelujem, vlagam sadje, zelenjavo, potem so tukaj sirupi, pa tudi sokove delam, žal smo jih vse popili doma. Naša kmetija se ukvarja z vinogradništvom, predvsem in živinorejo. V četrtem modulu smo imeli pa podjetništvo. Podarek je bil na trženju izdelka oziroma storitve, kako tisto, kar smo naredili, tudi prodati. Ja, največ, recimo, kar nas je prestrašilo ali pa tako, je pač naša zapletena zakonodaja. In vsi predpisi, ki jih moramo izpolnjevati, tako se drugo nekako že gre. Mogoče največja ovira prav v tem, da je težko začeti nekaj počisto znova. Manjkajo mi izkušnje, manjkajo mi tudi mogoče finančna sredstva, ampak jaz se tega ne bojim, mislim, da počasi se daleč pride. Tako da, v glavnem je tako konstruktivno, da si poslušamo zanimive teme, in si tudi med sabo dopolnjujemo tako, da je sproščeno in drugače kušoljeno, vsaj meni. Program mislim, da mi je prinesel novega elana in zanosa za te moje ideje, ki so sicer prej v meni živele. Ta program se mi zdi odličen, je super, sicer ni še do konca, nismo prišli še do konca, ampak verjamem, da bomo še mrščekaj zvedli, glede na tisti razpored, ki smo ga dobili, se mi zdi, da je odlično. Ti projekti, ki jih pripravljamo, poskušamo ljudi pripraviti, da bi pa vendarle nekaj sami naredili, ne samo iskali službo, ampak poskusili tudi svojo poslovno idejo. In zaradi tega so vse te izobraževanja, tečaji, spodbude zelo pozitivni. Zdaj, naša ideja za naprej je pa tudi spremljanje udeležencev. Želimo si, da bi jih tudi, ko že oni odprejo samostojno dejavnost, potem spremljali. Pridite na Primorsko, ki je fajn. Je dobro vino. In fajn punce. Ta program je definitivno nov. Torej ne poznamo niti njegovih učinkov. Mi bi si želeli, da bi zdaj po izvedeni pilotni izvedbi imeli možnost tudi strokovnega srečanja na to temo, da bi pogledali, kaj je pokazala evalvacija programa. Ne vemo natančno tudi predvidevati, kako se bodo ljudje lahko samo zaposlovali oziroma zaposlovali. Sama vsebina programa dopušča možnosti, da se izvede v različnih okoljih, v različnih regijah. In če se nudijo možnosti, zakaj ne bi izkoristili? Brezposelnim bi sporočila, da naj se vključujejo v dodatna izobraževanja, usposabljanja. Moje prebolevanje teh travmatičnih izkušenj je to druženje programi in vsebina programa, sigurno velik delež je pri tem. Izobraževanje, ki da nekako eno spodbudo zaupanja za naprej človeku. Ja. Jaz bi rekla tako, da ne poiščejo v sebi vse svoje skrito znanje, ker manjka se ga in samo poiskati ga je treba v sebi. Naj ne obupajo, če so brezposelni in naj vse to znanje začnejo promovirati in z njim mislim ga dobesedno spraviti v denar. Brezposelnim osebam polagam na srce, da ko ostanejo brez zaposlitve, naj ne ostanejo doma, naj grejo naprej. To je tudi neke vrste izziv, čeprav je se od začetka zelo težko. Če stagniraš, nazaduješ in enostavno moraš sam s sabo nekaj delati. Naj se ukvarjajo s tistim, kar jih veseli,
če imajo kakšen kos zemlje, neha obdelujejo. Naj ne verjamejo tistim, ki jim kdaj hote ali ne hote, dajo občutek, da so postali neuporabni ali nekoristni. Spoštljivost je tista, kar nas vleče naprej. Moramo biti prijazne, pozitivne in iskrene. To je to. Oziroma z mentaliteto, da stvari, ki jih delaš recimo za hobi, tu lahko ti podariš. To je pač nekomu zato, da narediš veselje. In to je pač meni ostalo, ne, zdaj tega se najtežje znebim. Ljudje so zadržane, zelo marljive, ne znajo se za temu rečemo prodajati. Kljub temu, da je ogromno idej, da je ogromno izdelkov in pa seveda marljivost, zaostajamo za, rečemo temu, za nekim razvitim delom in upam, da bo se skozi motiviranje posameznikov skupin to spremenilo. In mogoče gledajo na brezposelnost tudi kot na izziv, da je mogoče to priložnost za premislek o sebi in za neko novo pot, ki je sicer ne bi bilo. To sem rada delala in tudi mi je ne bilo tuje to znanje. Ne. Samo en trenutek. Prosim. Dravo. Ja. Ja, tako, te to vala. Ok. Ja, kdaj? Ja, ja, odlično. Super, sem zelo vesela. Ja, hvala lepo. Dobro, zmenjeno. Najlepša hvala, dobro? Ja, ja, ja. Adio. V ponedeljek začnem službo.